Izolacija iz steklene volne URSA je komprimirana v rolah, tako da v fazi skladiščenja in transporta zasede manj prostora kot po razvitju. Pred montažo kovinske konstrukcije nalepimo na talni in stenski profil tesnilni trak, ki preprečuje širjenje zvoka po konstrukciji. Na eni strani namestimo mavčno-kartonske plošče. Izdelek URSA TVF1 za suhomontažne stene je prilagojen dimenzijam tipskih sistemov. Širina role 600 in 625 mm je njegova velika prednost. Stekleno volno lahko med dva profila vstavimo v enem kosu. Na ta način se izognemo morebitnim dodatnim napakam. Zelo pomembno je, da prostor med profili natančno zapolnimo in pravilno izvedemo specifične detajle. Izolacija zagotavlja ustrezno samonosilnost, tako da se v steni skozi leta ne seseda. Predelno steno zaključimo z oblogo iz mavčno-kartonske plošče. Z vgradnjo lahkih, suhomontažnih predelnih sten boste dosegli visok nivo zvočne izolacije, požarno varnost in toplotno izolativnost. Vgradnja izolacije URSA je hitra in enostavna, vsi izdelki pa so okolju prijazni ter zdravstveno neoporečni. Prepričani smo, da se boste z izolacijo URSA v vašem domu dobro počutili.